Ekola. Pleše namreč street dance show solo. Bila je dvakrat državna prvakinja, dvakrat evropska podprvakinja in enkrat celo svetovna podprvakinja. Gre za križanko, križarko, ne, a ja, skriža, ok, kržanko, dajmo reči, ki se je ravno kaj vrgla, ne vrgla, vrnila iz Eleja. Tako da dajmo en velik aplavz za Najo Rebec. Vem, da si malo počasen danes. Naja, ja, se bo odpletla, samo da prideš prne v igro. Naja, danes si prvič plesila pred domačim občinstvom ali si že to počela? Ne, sem že. Si že, ok. In kakšni so občutki, ker recimo si plesila tudi zdaj že v Ameriki, na evropskih svetovnih prvenstvih, je drugače ali ne? Ful je fajn, prijet. Nazaj, kaj meni bilo tukaj ful dolgo, je tako malo poseben občutek. Zakaj si tako zadihana? Sem plesala. Vsi si sam plesala. Ja, osvojila si naslov državne prvakinje v solo street dance show. Tudi evropska podprvakinja, dvakrat in svetovna. Zakaj to dela tako tilen? Zato, ker imajo ljudje v dvorani mobilne telefone. Ok, hvala ljudje, ker imate mobilne telefone. Si ob teh dosežkih bila kaj bolj ponosna nas, oziroma vse to gibanje, ki si ga počela, da si to dosegla, bilo poplačeno. No in kakšni občutki so, ko si... Sam večjo motivacijo ti da. A, ok. Sam za še bolj trenirati in imaš nek dober odgovor, pa že delaš nekaj v redi in pol sam gas naprej. A? Ja, ja, ja. Bomo hitro, imam samo še dve vprašanje. Enega sem lihkar pozabil med tem, ko sem ti govoril, da imam samo še dve vprašanje. A ja, zdaj učiš tudi v Celju in v Ljubljani. Imaš kaj sploh časa? Bolj malo, imam. Imaš, ok. Imam. Dobro. Ja, gledala si folk v obraze, ne? Tu, nisi bila, ti je tu nenavadno. Ne, vse mi je navadno. Sam pa sem te prašala prej, sam tako da vem. Ja, sem ti to povedal, da ne, jih ne bom gledala v obraz. Mislim, imaš rada, da je tam, ali imaš... Ja. Pri plesu, mislim. Ja, ja. Ok, super.